Palčka, ki je moral ostati doma, ste spoznali v prejšnjem videu. Jaz vam bom pa sedaj pokazala, kako enostavno naredite glavo in potem še vse ostalo za marionetno lutko. Imamo lahko čisto navadno nogavico, navadno ostane ena, druga se skrije ali pa jo požre pralni stroj, kot rečemo, tako se moja mami zmeraj pošali. Tako. Potrebujemo tale zgornji del, ki ga tukaj odrežemo. Takole približno. Takole. Tukaj ga bomo odrezali. Jaz ga sedaj ne bom rezala, ker imam že pripravljeno. Se pravi zgornji del in potem je bilo odrezano tako malo v krog in potem sem tukaj sešila tako močno, da ko bom polnila ta zgornji del nogavice, bo ta šiv držal, da polnilo ne pokuka ven. Tukaj sem naredila luknjico, zato da bom obrnila ta sešiti del nogavice, tako zgleda, ko jo obrnemo. In sedaj to nogavico polnimo, ker ima tukaj okroglino, bomo s tem, ko bomo dodali veliko polnila, lepo oblikovali glavico. Jaz imam še nepredeno volno, ki jo bom uporabila. Lahko pa uporabite tudi na primer vato, potem lahko uporabite, tukaj imam volnico, seveda mora biti klopka večja, tako približno, da gre tukaj in zapolni tale prostorček. Lahko pa tudi na primer zvijete blago, narežete ga lahko na kose ali pa kar zvijete v kroglico in potem dodajate plasti blaga, na primer takole ali pa tudi drugo nogavico in potem prevežete malo ali s trakcem ali z nitko in potem napolnite. Kot sem rekla, jaz bom polnila z nepredeno volno, ker jo še imam. Takole. Potrebno je zapolniti tudi ta del spodaj, kajti potrebujem še volnice. Kajti tukaj spodaj bomo imeli potem vrat. Približno takole. Potem lepo popravite, da bo takšna čudovita okrogla glavica. Potem pa vzamete iglo. Tako. In čisto enostavno tukaj se šijemo. To vse že znamo. Jaz vam bom pa sedaj pokazala samo, kako potem naredimo, da dobimo glavico, vzamemo nitko, pustimo dolgi repek in potem zelo močno ovijamo. Tako. Odrežemo, zavežemo in tako. Naša glavica za našo marioneto je pripravljena.